Enlève de Berretier Saint-Coupé. Do you know who I am? We've known each other for a long time. It might be scary to talk about me. Sometimes it's not easy to be something that everyone wants, to be an object of desire, or in other cases, of anger. Still, I will always be present in your life, in hundreds of ways, and in constant evolution. It all started with the exchange of goods, remember? Yes, that's what you call barter. Food, tools, stone, you would exchange some goods for others. But that barter system had two important drawbacks: the difficulty of establishing the value of the goods, and the time you would lose while seeking to match the offers. The goods and services were exchanged for precious metals, gold and silver, since those didn't deteriorate over time, and could be easily transported and divided into pieces to optimize the payments. The possibility to falsify precious metals was very high, and so to avoid fraud, gold and silver coins were issued with the seal guaranteeing their weight, and best of all, their legality. Artisans and merchants would keep the coins of their customers in their homes, providing a receipt that would accredit the ownership of the money. This is how the first banks were created. Many people don't know that banks lend a kind of virtual money, money that doesn't really exist. When financial bubbles burst, banks would always recover their assets, but we, the citizens, wouldn't get anything. Today, we live in a digital society that has completely changed our habits. Mobile phones, email, online payments, and the internet, which are part of our everyday lives. We're facing a digital revolution full of incredible opportunities. Impossible to falsify, out of the control of banks, governments, and other financial institutions. It's digital money, designed for the digital era. Cryptocurrencies arise. The advantages of cryptocurrencies are many. Large companies allow their use, such as PayPal, Google, etc. However, all the transactions made in digital money are transparent, the fee is minimal, and there is no risk of inflation. All this means a world of opportunities for everyone. The trend is evolving rapidly, giving rise to the most secure and most powerful cryptocurrency, Dagcoin. The most advanced technology, the DAG chain. And financial education is the key to everything. The more usable it is, the higher its value. It can now be used all over the world. More advanced, modern, and innovative. Founded by Chris Ress and Niels Grossberg. You people are amazing. Thank you all. Here. How are your emotions? Improving the lives of people and reaching every corner of the world. Developed in Estonia, a well-known IT hub, the first country to offer a transnational digital identity available to anyone in the world interested in managing an online business. Estonia was the first nation to hold legal general elections via the internet. The price of a cryptocurrency depends on the demand. There may be a real demand only if the currency offers a solution for the final consumer. Dagcoin is the first cryptocurrency that is capable of being a world currency for everyday use. Thanks to DagChain, Dagcoin allows us to make quick transactions on a large scale, so there are no capacity issues. The minimum transaction fees and the designation system make Dagcoin suitable for micropayments. The second important factor is the ecosystem around the currency. The development team behind Dagcoin has a very big vision and a solid strategy to create a merchant infrastructure and payment options around the currency and take the coins to everyone's wallets. The combination of traditional marketing, social media marketing, and affiliate marketing to promote Dagcoin helps spread the word about the currency and its potential around the globe. It's not bad to dream, but rather to fall asleep and to miss opportunities. The secret of success lies in getting ready to take full advantage of the opportunities presented. Dagcoin, a
new era. Are you ready? Dober večer vsem skupaj. Pogledali smo si en filmček od Da Coina in jaz, Boris Kuret, prihajam iz Žalca. Lani en mesec, se pravi, še en mesec pa bo tisti čas, ko sem jaz prve Da Coine kupil. In sem zelo vesel, da sem se takrat odločil, da sem se pridružil tej res odlični zgodbi. Ampak danes nisem jaz pomemben, danes bi rad najavil mojega oziroma našega, bom rekel, zlatega sponzorja, ki je res srčna oseba, ki nam vsem pomaga. Nas včasih tudi malo, bom rekel, okara, ko skrenemo s poti, ampak to dobronamerno. Roman je oseba, ki res se razdaja za to firmo in za svojo ekipo in sem zelo vesel, da sem del njegove ekipe. Res, ne znam si predstavljati, da bi v Sloveniji ne imeli Romana. No? Resnično je oseba in smo ji vsi lahko hvaležni, da tako dobro peljemo tole zgodbo. No, Roman, ti predajam besedo, da ne bom predolgi. Hvala lepa, Boris, te zelo prijazne besede. Hvala ti, zelo si prijazen. Ja, Roman Rosunik je moje ime, star sem 57 let. Živim tukaj v okolici Ljubljane, na periferiji Ljubljane. Za enega zunanjega opazovalca zelo povprečno življenje, tukaj živim v bloku, v majhnem stanovanju, ampak tisti, ki me malo poznajo, vejo, da moje življenje je celo življenje en sam rock and roll. Zato, ker v bistvu sem se zelo mlad fant odločil, da bom freelancer, da bom sam sebi svoj šef, in to je seveda poneslo ogromno vzponov in padcev, tako da sem v življenju marsikaj probal, marsikaj videl. Pred kakšne četrt stoletja sem prvič videl tak tip posla, ki vam ga danes predstavil, in moram reči, da je bilo to takoj ljubezen na prvi pogled. Zaradi različnih razlogov, mogoče samo dva, eden je bil to, da sem si itak želel biti sam svoj šef, se pravi, da sam delam pod svojimi pogoji, takrat, kjer jaz hočem, s tistim, kjer jaz hočem. Drugič se po takem tipu posla videl možnost, da poleg tega, da lahko zaslužiš tudi nekaj, je tak tip posla mogoče tudi, da imaš več prostega časa in oseben razvoj in tudi več prostega časa. Ampak, kot sem rekel, vedno ni bilo vse lepo in zelo sem poslano, tako da pred 5 leti sem se odločil, da ne bom več delal tazga posla. Zato, ker sem pač pogosto naletel na podjetja, ki niso imela verodostojnosti, da bi na trgu speljala to, kar so obljubljala. Tako da sem prvič srečal se s to idejo pred praktično 2 leti, kot je že Boris povedal, sem bil tako malo zadržan. Sicer sem takoj vzel en produkt naš, zato ker se mi je bil produkt všeč, in takoj sem se tudi jasno vpisal po parih urah, kar se tega tiče precej rdeče narave, se pravi, se kar hitro odločam za ja in za ne, in za ja in za ne. Ampak takrat še nisem razmišljal, da je to zdaj neka moja kariera. No, stvari so se bliskovito spreminjale, ker en mesec po tistem sem se pridružil s Slovenijo prvič prišla tele dve osebe, ki me jih tukaj kaže na prvem slajdu, Eva Kler pa njen partner Phil iz Nemčije. Nemc, drugače ni iz Nemčije, sta partnerja, skupaj živita v Avstraliji. In v bistvu to je bila prva, tak bom rekel, velika stopnica do te moje odločitve, zato ker sem spoznal ljudi, ki se s tem ukvarjajo. In zato sem dal tudi tale napis tukaj spod, ne. Obkrožite se z ljudmi, ki imajo isto vizijo, kot jo imate vi, ki so na isti misiji. Tako da, ker sem videl, kakšno zavezo imata ona dva do tega projekta, kakšen strast imata do tega podjetja, je tudi moja odločitev zelo porasla. Potem sem pa še 2 meseca zatem šel v Moskvo, kjer sem spoznal enega od lastnikov, tam je moja odločitev bila dokončno potrjena. Zakaj? Ja, zato, ker v življenju sem ogromno dobrih idej videl. Tukaj smo taka generacija, verjetno smo vsi že veliko dobrih idej videli. Ne? Ampak sama dobra ideja ni dovolj. Ne? Se pravi, za dobrimi idejami mora vedno ostati kvalitetni ljudje. Samo kvalitetni ljudje, ki imajo integriteto, ki imajo resurse, lahko to dobro idejo tudi speljajo. Ker sem videl, kakšen miselni tok ima tale mlad fant, Chris Ress, sem se odločil, da bom delil z njim njegovo vizijo in jo tudi zasledujem in mislim tudi naprej. Tako da je to postala zdaj po letu pa pol praktično moja kariera in sem čisto 100% zavezan temu, kar počnem. Tokle, da malo se vam predstavim, da malo veste, kako se je moja pot začela. Jasno, cilj moj je danes, da vam pokažem 3 stvari. Par stavkov bom spregovoril o podjetju, in par stavkov bom spregovoril
Tukaj smo malo dlje zadržali okrog tega našega produkta, s katerim smo sploh začeli. In pa jasno, tisto, kar vas najbolj zanima od vsega, da vam seveda prenesem po svojih najboljših močeh, kakor mi pač čas omogoča, kaj imate vi lahko od tega. Se pravi, firma je iz Estonije. Estonija je tehnološka ena najbolj razvitih držav v svetu, v Evropi sploh, verjetno tudi na svetu. Samo podjetje je bilo ustanovljeno pred 5 leti, pred 3 leti pa pol so začeli z uradno prodajo teh produktov, ki jih imamo. Zdaj se podjetje že razširilo, imamo več poslovalnic po celem svetu, tudi uradni sedež Success Factorja se je preselil zdaj v Amsterdam. Tam ravno kar kupujemo nove poslovne prostore, zaposlujemo ljudi, tako da podjetje se uspešno širi in v bistvu izpolnjuje moja pričakovanja. Seveda pa podjetje kot vsako podjetje. Podjetje, kot sem rekel, so ljudje in jasno so tudi izzivi in tudi še v prihodnje bojo kakšni izzivi. Samo s tako kvaliteto ljudi, ki jih imamo v podjetju, verjamem, da bomo vse izzive tudi uspešno prešli. Zdaj okrog samih produktov, ko sem jaz začel, kot rečeno, je bil samo ta produkt, ki vam ga bom danes predstavil, se pravi naša kriptovaluta DuckCoin, pa plačilni procesor DuckPay, pri tem to bom danes tudi opisal. Imamo pa v tem času smo dobili že kopico drugih produktov, kar se mi zdi super, ker imamo tudi produkte za ljudi, ki si želijo takošnji denarni tok, ki bi radi takoj imeli denar, to je recimo Forex. Potem imamo krasen produkt DaView, ki v bistvu bo en velik generator pasivnega prihodka. Tako da za vse ostale produkte bomo imeli posebej webinarje, če vam pa že po teh parih stavkih kaj pritegne pozornost, pa seveda proste ljudi, ki so vam dali tale posnetek ali če ste tukaj na webinarju, da vam dajo več informacij ali pa ne naredijo prezentacijo posebej za tisti produkt, ki vas zanima. Zdaj, kar se tiče same naše kriptovalute, rekel sem, da sem takoj, ko sem videl to, po pol ure sem se odločil, da bom kupil. Po pol ure. Zakaj? Zato, ker sem v bistvu tam med 35 in 45 letom sem ogromno delal licenc na finančnem področju. In jasno, če si malo finančni, potem se te v enem trenutku tudi pritegnele kriptovalute in se videl, na kakšen način je podjetje pokrilo ene slabosti, ki jih je kriptosvet pokazal zadnjih 13 let, odkar se je Bitcoin rodil. Teh prednostih naših je kopica, jaz sem vam danes malo bliže predstavil samo glavne 3. Se pravi, naša kriptovaluta, za razliko od množice, v kateri se danes več več ne znajde, ker vsak dan pride od 30 do 40 novih kriptovalut. Ja, prav ste slišali, vsak dan prihajajo nove kriptovalute, je ta, da želimo biti ena najbolj uporabnih kriptovalut, kot ste videli že tudi v tem krasnem filmčku. Se pravi, tiste 3 stvari, ki bom danes izpostavil, je na eni strani imamo superiorno tehnologijo, ki se reče DuckChain. Tisti, ki ste bolj, bom rekel, tehnični ljudje, ki rabite več podatkov, več informacij, ki se spoznate na blockchain tehnologijo, vam predlagam, si poiščete tukaj na Forbesu so članki ali pa na Wikipediji. Tisto, kar je pa za vas za prvič pomembno, da slišite, je pa to, da v bistvu ta tehnologija omogoča, kot ste videli na prejšnjem slajdu, izredno hitre in izredno poceni transakcije. Pri nas tudi nimamo nobenega, za razliko od blockchaina, nimamo nobenih blokov, nobenega mininga. Ne vem, če kaj berete o kriptosvetu, pač večina kriptovalut za potrjevanje transakcij uporablja tako imenovani mining in to je ekološko zelo sporno, ker požre to ogromno energije, zato v nekaterih državah že preganjajo to, niso navdušeni pa tako naprej. Sprav smo zelo eco-friendly, po drugi strani imamo zelo hitre in zelo poceni transakcije. Druga stvar je, vrednotimo našo kriptovaluto na podlagi tako imenovanega fundamentalnega vrednotenja. To v bistvu pomeni zelo preprosto, da delujemo, da vrednotimo, koliko je naša kriptovaluta vredna na podlagi ponudbe in povpraševanja. Boste rekli, ja pa saj tako tudi na borzi. Ja, seveda je, ne samo na borzi, vsi ljudje kupujejo in prodajajo zato, ker špekulirajo s tem. Se pravi, dejansko res v ekonomiji je najbolj zdravo, da to temelji na ponudbi in povpraševanju na realnem trgu. Se pravi, na realnem trgu pa mora biti masa velika uporabnikov, ki to uporabljajo, na drugi strani mora biti čim večje število sprejemnih mest, oziroma merchantov, kot tukaj piše, in na tretji strani firma gradi ekosistem. Se pravi, ta ekosistem bom pa potem v naslednjih slajdih malo bolj opisal, pa če se mogoče že za slajd 2 zadržimo pri tem fundamentalnem vrednotenju naše kriptovalute. Se pravi, rabimo na eni strani, kot sem rekel, čim večje število
uporabnikov. Vi predstavljate recimo, da hočete eno storitev vašemu prijatelju plačati z eno flaško vode, recimo, ne. Se pravi, v katerem primeru bo vaš prijatelj to flaško vode vzel kot plačilno sredstvo. Včasih mi ljudje rečejo, ja, če bo žejen, potem bo to vzel kot plačilno sredstvo. Ja, dobro, ampak če bo ta storitev vredna recimo 300 flaška, ne, se pravi, plačilno sredstvo je lahko vaš prijatelj vzame samo v primeru, če ima zunaj dovolj velik trg, kjer bo lahko naprej plačal tisto, kar on hoče kupiti, ne. Se pravi, zato je zelo, zelo pomembna velika skupnost, ne. Zato je recimo Facebook vreden danes, to, kot je vreden, zato, ker ima 2 milijarde uporabnikov. Se pravi, velika skupnost zagotavlja stabilnost cene, velika skupnost zagotavlja cirkulacijo. Se pravi, več ko nas je, ko imamo nekaj, s čemer plačujemo, bolj je to samo po sebi stabilno in uporabno. Zato firma enkrat na mesec pogleda, kakšna je naša skupnost. Zdaj trenutno nas je 650 tisoč in za vsakih 10 tisoč novih uporabnikov se cena vzdigne za 1 cent. Na drugi strani seveda, kot rečeno, moramo imeti tudi trgovce, ne samo trgovce, kakšnekoli sprejemno mesto in se cena za vsakih 100 trgovcev vzdigne za 1 cent. In na tretji strani, kot sem rekel, ekosistem, ki ga bom še večkrat kasneje posebej bom opisal. Se pravi, to je to fundamentalno vrednotenje naše vrednosti. Zdaj, kot rečeno, nas je 650 tisoč, sprejemnih mest je okrog 1400, dobrih 1400, od tega je v Sloveniji slabih 20, 18, 19, nekaj takega. In je na podlagi te kalkulacije, ki sem jo na prejšnjem slajdu pokazal, trenutna vrednost v tem mesecu 67 centov. Ok, in tretja stvar, naš ekosistem. Tole svetovje, tukaj je ekosistem, imamo vse od tehnologije, finančnih storitev, zabave, socialnih storitev, nakupovanja. Se pravi, kaj je cilj našega podjetja? Je, da bi čim več stvari, kjer itak danes ljudje trošimo denar, imeli možnost trošiti preko našega ekosistema. Jaz vam bom danes za spremembo pokazal, ali pa malo razložil, ne se pokazati nekaj dosti, ekosistem od parih najbolj znanih svetovnih kriptovalut, da boste malo razumeli poanto, ki vam jo hočem povedati, ne. To je recimo spletna stran, kjer se dnevno vodijo vse največje svetovne kriptovalute. Tukaj jih vidite 6 najbolj poznanih oziroma 6 največjo tržno kapitalizacijo. Ponavadi se vedno zadržimo pri Bitcoinu, jaz danes za nič ne bom govoril o Bitcoinu, ker vsi govorijo o Bitcoinu, ne. Bom pogledal recimo tole drugo, četrto pa šesto. Ne, Ether je, mislim, da ustanovil nek vzhodnjak, mislim, da je Rus. In se pravi, storitev Ethera je to, da se razvil en krasen blockchain, kjer se da sklepati pametne pogodbe. Zaradi tega v bistvu tudi zdaj večino kriptovalut, ki prihajajo na nov, se pač plasirajo preko njihovega blockchaina. Blockchain je za razliko, mislim, preko Ethera. Tale Ether ima svoj lastni blockchain in za razliko od Bitcoina je precej hitrejši blockchain kot Bitcoinov, ampak kar je pa zdaj postalo masker, je tudi najdražja kriptovaluta. Se pravi, če hočete Ether zdaj nekomu poslati, je to najdražja transakcija od vseh. Se pravi, če še enkrat ponovim, zdaj sem vam 7 stavkov mogoče nepotrebnih povedal, edini stavek, ki je na tem mestu potreben, je to, da edina storitev, ki jo praktično ima Ether, je to, da so postavili blockchain, ki pač ima in možnost, da lahko firme sklepajo pametne pogodbe, se pravi brez fizičnih podpisov. Potem imate recimo Ripple. Ripplova storitev je to, da razvijajo protokol, ki ga naj bi banke kupile ali pa neki večji sistemi, MoneyGram in tako naprej, ki bi bil hitrejši od obstoječega SWIFT protokola. Se pravi, eno samo storitev razvijajo, ne. In pogledamo še tretjega, Binance. Binance, ne vem, če vam je poznano, to je največja kriptomenjalnica trenutno na planetu. Na Binancah se več denarja obrne, kot na vseh evropskih borzah trenutno skupaj. In ne boste verjeli, čemu je ta coin namenjen. Izključno temu, da plačujete provizije, ki trgujete na Binance. Se pravi, nobene druge uporabne vrednosti nima, tako da z njimi plačujete provizijo, ko trgujete na Binancah. No, si pa pogledajte tole cifro, dnevni promet. Ne, se pravi, z Binancem se je danes naredil 1 milijardo 400 milijonov prometa. Pa not misli, da je danes še poseben dan. Ne, se pravi, vsak dan se približno toliko prometa naredi.
Ne, in zdaj se lahko vprašamo, ok, pa zakaj ljudje potem toliko investirajo v te kriptovalute, da je takle blazno velik promet, ne. Z enega samega razloga, zato ker upajo, da bojo poceni kupili, pa da jo drugo prodali. Da bojo poceni kupili, pa da jo drugo prodali. Se pravi, naša kriptovaluta ima popolnoma drugo vizijo. Se pravi, naša kriptovaluta ima vizijo, da bi kriptovalute se uporabljale za to, za česa so bile sploh rojene. Se pravi, da bi bile alternativno plačilno sredstvo in zaradi tega razvijamo tak velik ekosistem, ki sem vam ga prej pokazal. Pa vam zdaj, apropo temu, kar gledate tukaj, pokazal par čist konkretnih komponent tega ekosistema. Recimo imamo kartice, darilne kartice, plačilne kartice. Darilne pač pomeni, lahko si naročite v firmi darilno kartico, pa na ta način v bistvu ljudi seznamite s tem, kaj delate, ali pa obdarite, da bo enkrat v prihodnosti hvaležni. Plačilne kartice so tako zelo podobne kot Visa ali pa Mastercard, ne? Zato ker pač je plačilna prihodnost je sicer telefon, ne? Se pravi, vsi bomo v prihodnosti plačevali s telefoni, ampak povsod po svetu pač nimajo mogoče interneta še trenutno, ne, in si lahko ta coine naložite na našo kartico in plačujete na sprejemnem mestu, isto, da bi plačevali z fiat valuto. Potem recimo imamo igralništvo. Jaz vem, da veliko ljudi rad gambla, ne, mislim, mali tisti, ki priznajo to, velikih pa gambla. Če drugega ne, vsi v Sloveniji kupujejo loto listke, ne, to pa brez tega pa ne gre, vsi čakajo svoj jackpot v življenju, ne. Se pravi, zakaj je to pomembno? Ne glede na to, zdaj vi mislite si, jaz pa ne gamblam, jaz pa ne hodim v kazino, jaz pa ne igram igrc. Je to ne spremeni tega, da 2 milijarde ljudi na svetu pač igra občasno ali pa redno ali igrce, ali gamblajo, ali igrajo karte, ali kaj temu podobnega. Se pravi, gre za en ogromen pool, en ogromen bazen ljudi, ki tako storitev uporabljajo, in če jim ponudimo, da lahko preko take platforme plačujejo z našo kriptovaluto, verjamem, da bo v prihodnosti, v naslednjih letih na tisoče in tisoče ljudi uporabljali to našo kriptovaluto in jasno plačilno sredstvo je naša kriptovaluta Dacoin. Potem imamo recimo telefonijo. Ne? Že danes si lahko naložite, greste na Google Play, ali ko se reče trgovina Play, ko se reče, in si prenesete zastonj tole aplikacijo. Tipkite DAC Telekom, takle plav logotip je, in me že po webinarju lahko pokličete. Se pravi, klici med uporabniki so zastonj, če pa kličete izven skupnosti ljudi, ki imamo to aplikacijo, je pa seveda plačilno sredstvo naša kriptovaluta in to za precej nižje cene, ali pa bom vsaj rekel, za zelo konkurenčno ceno napram temu, kar sicer plačujemo našim operaterjem. Potem naslednjo je DAC Market pa DAC Jobs. DAC Market je nekaj podobnega kot Marketplace, pa kot Bowha. Lahko gledate gor svoje rabljene stvari, lahko tudi kaj kupite, lahko prodate. Se pravi, namenjen je pač second hand stvarem, kjer lahko se pač ljudje izmenjujejo globalno po celem svetu stvari in je plačilno sredstvo naša kriptovaluta. Zdaj upam, sem vam malo uspel predstaviti tale naš ekosistem, se pravi, pokazal sem vam zgolj samo 4 komponentice. Se pravi, teh komponent je pa 50-60, ne? Se pravi, 50-60 različnih stvaritev, ki jih samo firma razvija zato, da se pač dar plačuje z našo kriptovaluto, pa pomislite še enkrat apropo temu, zakaj se uporablja Binance Coin. Ne? Recimo za eno samo storitev, pa še to je plačilo provizij, ki jih pač uporabljate pri transakcijah, pri trgovanju. Ok, drug podporni element, se pravi druga komponenta, oziroma zelo bistvena komponenta tega našega ekosistema je pa plačilni procesor DACPay, to je pa software, ki ga dobijo sprejemna mesta. Software je v bistvu razvit za vse tipe poslov. Mi skozi govorimo o trgovcih, ni treba, da je to trgovec. Lahko je spletna trgovina, lahko je pedikura, lahko je pasji hotel, kot imamo v Sloveniji, recimo sprejemno mesto pasji hotel. Se pravi, lahko je internetna trgovina, offline, online, lahko ste freelancer, pa dobite sistem, kjer lahko izdajate račune preko e-maila. Zdaj, zaenkrat je ta plačilni procesor pač namenjen samo plačevanju z našo kriptovaluto. Je pa seveda v prihodnosti cilj, da se bo preko tega procesora, glede na to, da so naše transakcije, kot sem povedal, zelo poceni pa hitre, možno z nekimi integracijami, da se bo kasneje plačevali tudi z drugimi kriptovalutami, s katerimi jasno danes še ne vemo. Tisto, kar je danes jasno pri tej totalni zmedi na kriptosvetu, je to,
da bo ogromno kriptovalut šlo na smetišče zgodovine. Ravno z razloga, ki sem vam zdaj povedal. Se pravi, če preberete kakšne resne analitike, govorijo o tem, da samo kriptovalute, ki bojo rešile nek izziv na tem svetu oziroma ki bojo imele neko uporabno vrednost, imajo možnost, da jih bomo še vedno videli čez 5, 10, 15 let. Vse ostalo bo žal šlo. To je v bistvu tudi odgovor, sem tisti, ki me danes mogoče poslušate posnetek, ker me ljudje vsak dan sprašujejo, ki jim rečem, da delam s firmo, ko imamo tudi kriptovalute, me vsak dan sprašujejo, ti je veš za kjero, kje se da kupiti, da danes poceni prodal, pa jutri, poceni kupil, pa jutri drugo prodal. Se pravi, naša zgodba je stabilna cena in uporabnost. Se pravi, naše kriptovalute ne boste našli na nobeni menjalnici še, na nobenem exchange-u, iz preprostega razloga, ker je ta skupnost še vedno premajhna. Se pravi, ko nas bo enkrat 5, 10, 15 milijonov in ko bo milijon sprejemnih mest in ko bo ta ekosistem postavljen do konca, obstaja seveda možnost, da se bo dal kupiti tudi na borzi, oziroma tudi na borzi zamenjati. Dokler je pa skupnost tako majhna, kot je danes, seveda pa to zaenkrat še ni mogoče iz teh razlogov, ki sem vam jih zdaj razložil in upam, da sem bil vsaj približno razumljiv. Se pravi, zakaj se podjetja sploh odločajo za ta plačilni procesor? Razlogov je več, najpogostejši je pa čist marketinški. Se pravi, firme so izpostavljene na posebni spletni strani Merchant Finder, kjer jih ta trenutek lahko vidi 650,000 ljudi, v naslednjih letih bo to 6 milijonov, v naslednjih letih bo to 15 milijonov, ne vem, koliko daleč bomo šli, verjamem pa, glede na to, kar sem vam zdaj povedal, da zelo daleč. Zdaj v Sloveniji je 80,000 malih podjetnikov in prav vsi, ali bom rekel ne vsi, 90% njih, kaj išče? Kaj išče? Je nove stranke, nov trg, se pravi pesem vsakega malega podjetnika, ki bom dobil novo stranko. Zdaj bom pokazal eno spremno mesto v Sloveniji, da boste videli, kakšna je moč mreženja, kakšna je moč priporočilnega marketinga. Prav to je eno od spremnih mest v Sloveniji. Avtomehanik Iztok Piciga. Iztok je samo na podlagi tega, kakor jaz vem. Se pravi, to so ljudje, ki sem jih jaz priporočil, pa ljudje, ki so tukaj na webinarju, se pravi, te neki ključni ljudje, s katerimi se videvam vsak dan, je sigurno dobil 15 novih strank. Samo tisto, kar jaz vem. In vsemi 15, ki sem govoril, so vsi rekli, pa Iztok je en najboljših mehanikov, kar sem jih jaz zdaj videl. Se pravi, kaj to pomeni? Je, da vseh teh 15 je verjetno povedal tudi naprej. Se pravi, Iztok ima verjetno samo na podlagi tega, da je pač pristopil k nam verjetno 50, 60, 70 novih strank. In jaz osebno imam 3 avtomobile, 2 avta pa enega kemperja in sem, odkar je Iztok v sistemu, znosil njegovo delavnico nekih 1800-2000 evrov. Se pravi, za njega se je že izjemno splačal. S tem, da praktično je zelo malo kriptovalute do zdaj vzel, z razloga, ker večina ljudi, veliko ljudi ima v Sloveniji še vedno vezavo, ker se pač veže ta naš paket na 1, 2 ali pa 3 leta. K temu bomo še prišli. Se pravi, pomislite malo, koga poznate danes, rekel sem 90% malih podjetnikov išče dodatne stranke in niso popolnoma v ničemer zavezani, se pravi, DACPay plačilnih procesorjev in ne stane nič. Se pravi, nič jih ne stane, nobenih stroškov vodenja nimajo, sami se odločijo, ko ne jaz pridem histo, ko mu rečem, ti koliko tega ti lahko plačamo, da coinih, koliko evrih. Zdaj glede na to, da trg še ni tako blazno velik, mi reče, ne vem, 20% ali pa 30% lahko da coinih. Ali pa kakorkoli se pač zmenjava. Se pravi, podjetje ni z ničemer zavezano, podjetje se lahko odloči skladno s tem, koliko je trg razvit. Se pravi, ko bo Iztok imel v Sloveniji ali pa globalno, ne vem, 500 sprejemnih mest, kjer bo lahko tudi sam naprej uporabljal jih, potem bo ta procent, kolikor bo lahko vzel naše kriptovalute, s časoma tudi večji. To je recimo en primer, kot sem rekel, v Sloveniji je teh sprejemnih mest 17-18. Kaj se pa zdaj to podarali mi tukaj? Zdaj sem pa nekaj pritisnil, se bo šlo nazaj. Ok, se pravi, za podjetje čista win-win situacija. Samo se odloča, nobenih stroškov nima, win-win pa zaradi tega, ker če to vi naredite, to priporočilo, prvo dobite 100 evrov za vsako tako priporočilo. 100 evrov. Reče ljudje, pa se 100 evrov ni kakšen dar. Ne vem, potem naredite 4 na mesec, pa ne bo 100 evrov, pa bo 400.
Zdaj, kasneje bojo podjetja plačevala tudi seveda nek transakcijski strošek. Če jaz isto kupelem avto, pa je po pravilu 100 evrov in bom vse plačal recimo v naši kriptovaluti, bo 1 evro provizije in večino te provizije bo šla nazaj v skupnost. Se pravi, ne bo dobil kot pri Mastercardu pa pri Visi, da so zdaj oni največje podjetje na svetu, ampak bo večina tega fija šla nazaj v skupnost. Se pravi, ljudem so tega istoka priporočili in po strukturi navzgor. To se mi zdi super, ker to je že popolnoma pasivni prihodek. Ne, spet si mogoče mislite, pa dobro, od 100 evrov, 1 evro, pa to mi jaz dobil 30 centov, se ni ne vem kaj. Seveda ni ne vem kaj, ampak z isto, kad ste se pogovorili enkrat v življenju in bo vedno znova pretekal. Če vam je pa to malo, naredite 30 sprejemnih mest, pa bo potem ta cifra lahko tudi precej večja. Ok, zdaj smo prišli do točke, ko se verjetno vprašate, če je to vse tako na zdravih temeljih postavljeno. Rekli smo, da vam bom opisal, če ponovim v enem stavku, da imamo superiorno tehnologijo, ki je v primerjavi z blockchain tehnologijo superiorno, hitra in poceni, da imamo zdrave temelje ekonomske, na podlagi česa v bistvu sloni to, se pravi na podlagi realne ekonomije, in da imamo ekosistem, ki je največji na tem svetu, se pravi, se potem lahko samo še vprašate, kakšen paket boste vzeli. Jaz, kot sem rekel, sem takoj vzel za 5 jurjev, takoj naslednji dan sem se opisal, seveda pa to zdaj ni moje priporočilo. Pač vsak lahko vzame to, kar si lahko prvoš, to denarja, kot lahko pogreši za 2-3 leta. Zakaj? Zato, ker v bistvu vsak paket potrebno vezati za leto, 2 ali pa 3, iz razloga, ker sem vam ga danes poskušal približati. Se pravi, skupnost je na eni strani velika, zelo smo ponosni, da nas je 700 000, ampak globalno gledano je to še vedno relativno majhna skupnost. 1400 sprejemnih mest se super sliši, samo jaz mislim, da 1400 sprejemnih mest bi moglo biti v Ljubljani. To bi bilo fantastična cifra. Se pravi, nam še manjka, kar neka pot nam še manjka, zato je pač treba firmi dati čas, da te stvari postavi, da je ekosistem postavi. In ne na vse zadnje, kar je pa po mojem mnenju tu zelo pomemben, tudi ljudje moramo priti do tega, da so kriptovalute denar. Da so kriptovalute denar, ne pa sredstvo, kako bom zdaj danes kupil en Binance coin, da ga čez 3 dni prodal, ko bo 6% več vreden. Če to počnete, je nič hudega, ampak naša vizija je popolnoma drugačna. In kot sem vam povedal, razmislite dobro, a sem vam splača kupiti za 2 evra Binance, pa upati, da bo Elon Musk lepega rekel, da bo šlo spet gor, a investirate v nekaj, kar ima dolgoročno zdravo vizijo. Ok, gremo naprej. Zato, da je zgodba še lepša, imamo zdaj eno posebno promocijo. Do konca tega meseca dobite za vsak paket, ki bi si ga izbrali, dvojno vrednost. Se pravi, kupite paket za jurja, dobiste še enkrat toliko, kot bi sicer dobili po današnji ceni, ki je 76 centov. To zdaj pomeni, da ste dobili še enkrat toliko, ali pa ste dobili pol cene, kakorkoli obrnete, bo v redu. In glavni razlog in pa ključni, zakaj sem se danes odločil, da bom posvetil se izključno naši kriptovaluti, je to, da smo res tik pred koncem distribucije. Se pravi, od celotne emisije, ki ste tam videli na enem od prejšnjih slajdov, 9 milijard, je za prodajo preko Success Factorja, se pravi preko affiliate marketinga 1/3. Se pravi, vseh starih 6 milijard bo podjetje distribuiralo samo in od teh 3 milijard imamo na razpolago še toliko, ki vidite tle gor. Se pravi, 96,93% je prodan in firma vžge še eno takolo akcijo ali pa še 2 in mislim, da bo prej trgato. Mislim, da bo prej prodano, kot bo trgato. Malo sem se zapletel zdaj časovno. Se upravičujem, imam disleksija, pa moram vedno pomisliti, kaj prej, pa pol, pa kaj zgori, pa spodaj, pa kaj levo, pa kaj desno. Ampak vse se razumemo. V bistvu sem jaz samo dokaz, da lahko se vam tudi jezik zapleta, pa vsem lahko uspešno delate ta posel. Se pravi, zdaj je ta prav trenutek, cena je ni 76 centov, ampak dobite še enkrat toliko zraven, tako da dobro razmislite, čemu boste rekli ja, pa čemu ne. Vsi v življenju smo imeli kakšne stvari, ki pogledamo nazaj, pa smo si mislili, zakaj nisem takrat to, zakaj nisem takrat Bitcoina kupil, če bi vedel, da bo Amazon tako velika firma, zakaj nisem Amazon investiral. Glejte,
zdaj imate ponovno to priliko. Jaz sem se včasih tudi nazaj ozremo, pa si mislim, zakaj sem to naredil, ne? Tudi to je res. Ne? Skratka, dajte sami sebi priliko, pa investirajte v stvari, ki so zdravorazumske in ki so dolgoročno orientirane. Ne razmišljati tako kratkoročno, kaj bom danes kupil, jutri prodal, sicer nisem jaz tukaj finančni svetovalec, ni zdaj moja vloga, da bi bil finančni svetovalec, ampak dejstvo je, številke kažejo, pogooglite, 80% ljudi pri trgovanju izgublja denar. Pa je bilo prej pred 60 leti bilo tako z delnicami, potem je bilo na Forexu tako, zdaj pa s kriptovalutami tako. Ne, se jaz sem zelo prvošen, ste mi v meduno manjšino tistih 20%, ki jim uspe, ampak še tistim, ki uspe, ne, tako investirajo v neko drugo kriptovaluto, da še enkrat ponovijo zgodbo. Tako da jaz na prste ene roke lahko preštejem ljudi, ki jih poznam, ki mi rečejo, lahko po 5 letih sem investiral v kriptovalute in imam XY evrov plusa. Zelo so redki. Ok, še enkrat tale razpredeljenca. Kot rečeno, enkrat vmes sem že povedal, vsak paket je potrebno zaradi razlogov, ki sem vam povedal, vezati za leto 2 ali pa 3. Moje priporočilo je absolutno vsaj 2 leti, zato ker bo 2 leti še trajala ta distribucija. Po končanju distribucije se bo zgodilo še nekaj, ne, se pravi, ne bo več ponudbe, se pravi, se bo tudi povpraševanje potem povečalo, se bo zaradi tega tudi neke druge stvari na trgu zgodile, tako da 2 leti ali pa 3, mogoče še boljš 3. Vsekakor pa 1 leto se mi zdi malo, je pa seveda to stvar vaše osebne odločitve. In če to naredite, zato, ko ste pokazali eno razumevanje, ki ste podprli ta projekt v pravem trenutku, zdaj, ko še nismo veliki, v sferi ima tudi odlično nagraditele, od spod so procentualni bonusi, ki jih dobite, vkolikor pač vežete za 3 leta. Če te pogledamo primer za Jurija, dobite dodatnih 40% coinov. Zdaj pa, če malo še enkrat prekalkulirate, 76 centov danes cena, dobite še enkrat toliko za svoj denar, pa 40% bonus. Jaz mislim, da ga dobite za en tak podobno ceno, ki sem ga jaz dobil pred 2 leti. In sem, kot vidite, po mojem nasmehu zelo vesel za vas. Nisem nič ljubosumen. Bom še jaz malo kupil, ne, pa bo se tole lik zglihal. Ok, zdaj mislim, da imam preden nadaljujemo še s poslovnim delom, 10-minutnim, imam tukaj en filenček, kjer v bistvu je povzeto tole, ki sem vam jaz povedal, da malo vidite, kaj je bilo narejeno v letu 2020, kar se tiče naše kriptovalute. 2020 has truly been an unbelievable year for DAGcoin. This year alone has seen a staggering number of DAG coins distributed, with almost 3 billion coins now owned by users. Beyond this, over 130,000 new DAG coin users have jumped aboard this year, bringing us to a grand total of 540,000. We've also seen 800 new businesses start officially accepting DAG coins in store, making the merchant community 1,300 strong worldwide. Proof enough that DAGcoin truly is the currency of the future. Although it's been a tremendous year for the coin itself, it'd be impossible to not say anything about the wider DAGcoin ecosystem, which has come leaps and bounds since 2019. Earlier this year, we saw the launch of DAG Market Jobs, a new job listing platform allowing skilled workers to provide services to anyone who needs it in exchange for DAG coins. But things didn't stop there. DAG Market also branched out to a secondary platform with Dagadily, a hub for artists, photographers, and all-round creators to sell their content to anyone, all using DAGcoin. 2020 has been great for those wanting to initiate others into the wonderful world of cryptocurrency. Many of you have heard of the DAGcoin gift card. Earlier this year, it finally became possible to buy a card of any value, entirely through PayPal and most standard payment cards. This makes it easier than ever to share a gift that keeps on growing with friends and loved ones. If that wasn't enough, our first ever physical DAGcoin ATM made its way to Tallinn, with more on the horizon. Keep your eyes peeled for an ATM appearing in your city soon. This year also saw launch of Twice Dice, a new online casino and betting platform which utilizes DAGCheck, a digital chip that can exist alongside DAGcoin.
Perfect for all of you high rollers that also have a penchant for cryptocurrency. The launch of all these new platforms hasn't stopped us from continuing our ongoing support of DAG Wallet, DAG Telecom, SwipeX, and the rest of the DAGcoin family, which have seen exciting new features and better user functionality added throughout the year. Be sure to check them out. It's safe to say that the ecosystem has definitely moved in the right direction for users who want to spend using DAGcoin. But what about merchants? Well, no need to worry. We haven't forgotten them. DAGPay, our platform for business owners to integrate DAGcoin payments at point of sale, has seen some very exciting developments, with DAGcoin card payments now rolling out for all users. As successful a year it may have been for the entirety of the DAGcoin ecosystem, it wouldn't be right if we didn't continue our focus on giving back to those who need it most. That's why we launched DAG Donate, an initiative dedicated to providing aid to children in third world countries who desperately require our help. From funding educational institutions to providing clean and safe food and drinking water, there's a number of worthy causes that require our attention. All in all, it's been an amazing 12 months for all things DAGcoin. But we're far from done. Buckle in. 2021 is set to be our biggest and best year to date. Ok, toliko k še te krasne kriptovalute. Zdaj si pogledamo mogoče še malo ta poslovni del, kako lahko zdaj to vzamete kot vaš dodatni zaslužek, kot vaš posel. Zdaj, zakaj bi se sploh za to odločili? Jaz sem vam svoje razloge povedal. Vidite vsi, da živimo v res malo, kako se ne izrazim, da ne bom neprijazen, crazy časih, ki jim kar ni videti konca. Pač veliko podjetij se zapira, veliko podjetij se še bo zaprli, ljudje izgubljajo službe. Pogosto slišim, koliko ljudje rečejo, jo je še sreča, da vam službo, sem v takem sektorju, da meni se to ne bo zgodilo. Veste kaj, ne boste tako prepričani, ekonomija je zelo povezana druga z drugo in ko enkrat začnejo domine padati, padajo vse poprek. In tretja stvar seveda je vse poslovanje se seli na internet, tako da če danes razmišljamo o svojem lastnem poslu, je siguren, po mojem prepričanju, zelo fajn razmišljati, da imate internetni posel, da imate posel na internetu, sploh pa s takimi produkti, ki jih imamo mi. Se pravi, vsi naši produkti so digitalne narave, ni vam treba nobenih produktov nositi okrog, nobenih skladišč ni potrebno imeti. Se pravi, vse, kar je potrebno v našem poslu imeti, je v bistvu nasmešek, takole, ki ga imam jaz, in v bistvu, da delimo ljudem informacijo o našem projektu. Zdaj, na kakšen način lahko postanete naš sodelavec? Zelo preprosto, za 30 €, enkrat na leto, ki plačate 30 €, ste lahko tudi naš sodelavec. Se pravi, to je letna pristojbina, za kar v bistvu dobite svojo lastno spletno trgovino. Zdaj, v tej spletni trgovini so seveda vsi produkti, tak sem vam jih danes opisal, in vsi ostali, ki ste jih videli tam na prvem slajdu. Se pravi, spletna trgovina, če postavljate sami, morate najprej se spomniti, kaj boste na spletno stran postavili, pa morate, ne vem, mogoče uvažati izdelke iz Kitajske, skrbeti za uvoz, skrbeti za deklaracije, carine, domeno imeti, ne vem kaj. Se pravi, svojo lastno trgovino postaviti je kar zahteven projekt. Tako da v bistvu naše delo je zelo preprosto, samo kot sem rekel, še enkrat poudarjam, delamo to, kar ljudje počnemo cel življenje in to, kar počnemo že odkar obstaja človeštvo. Ne pogovarjamo se, non-stop se pogovarjamo, ne, se pravi, vedno delamo reklamo ali pa tudi antireklamo za karkoli. Se pravi, vse ostalo poskrbi podjetje, domena, gostovanje, obračuni strankam, vse je to seveda na razpolago. In jasno, če nekaj delamo, smo tudi krasno nagrajeni, zato imamo super dobre provizije, verjetno med boljšimi v sami tej industriji. Zakaj? Zato, ker imamo digitalne produkte in so v bistvu marže na take produkte lahko seveda precej večje, kot če imate neke fizične izdelke. Zdaj, teh nagrad je seveda cela kopica, ne bom jih na dolgo in široko razlagal, zaradi tega, ker večina ljudi itak ne razume preveč tega marketinškega plana od začetka.
Tisto, kar je pomembno to, da veste, da lahko odlično zaslužite in tle sta prvi dve provizije, ki sta za začetek mogoče najpomembnejše, 10% imate vašega osebnega priporočila, se pravi, nekdo vzame paket za 1000 evrov, imate v ponedeljek 100 evrov na vašem računu. Ja, prav ste slišali, vsak ponedeljek imamo pa nas provizijo, ne glede na Božič, nov let ali je velika noč, podjetje ni še nikoli zamudilo in ker je firma digitalna, ne tudi nobenega razloga, zakaj bi zamujali s plačilom. Priporočil teh osebnih, da ste lahko kogarkoli si želite. Lepota affiliate marketinga se pa začne takrat, se enkrat odločite, da boste tudi kakšno skupinco zgradili. To gradnja skupine je zelo preprosta, imamo tako imenovani binarni sistem, se pravi, vsak od nas ima samo 2 pozicije, levo pa desno, pomeni, da ste enega prijatelja na levo, enega na desno, in to ta vaš prijatelj ima samo 2 pozicije, eno levo in eno desno. Tako da ne se ustrašite tega, kar ljudje včasih rečejo, jaz bom dal kakšno priporočile skupine pa novem delu. To v bistvu kaže na to, da ljudje čisto ne razumejo točno, kaj pravzaprav počnemo. Ker če te da kakšno priporočilo, potem bo tudi vaš prijatelj do kakšno priporočilo in se bo ta skupina zgodila. In ravno tako podjetje pogleda vsak teden promet, se pravi v levi in desni skupini, in dobite 10% od skupine, ker je imela manjši promet. Ravno tako enkrat na teden. Se pravi, nič zakompliciran projekt oziroma ta naš marketing plan je zelo enostaven. Zdaj, če se odločite, da boste pa tole resno se zagrabili, se pravi, da to si želite malo bolj resno zagrabiti, imamo pa karierne nivoje, za katere dobite materialne nagrade, takole, ki vidite na tej slikci tukaj gor. Prvi resni ta karierni rank je Topaz. Vidite tukaj, tale številka tle piše, koliko je potreben promet. Promet sicer lahko dosežete na letni ravni ali pa na mesečni. Tale promet, ki je tle naveden, je sicer na mesečni ravni, na letni je približno še enkrat večji. In v bistvu, ko enkrat dosežete ta promet, je vaše delo to, da pomagate 2 osebam, eni na levi, eni na desno, da bo postal isto in boste vi napredovali po karierni lestvici navzgor. To je še en razlog, ki ga prej na začetku nisem omenil, zakaj je pred 25 leti to ljubezen na prvi pogled. Zato, ker enostavno tega posla ne morete narediti, ne da pomagate drugim ljudem, so uspešni. Se pravi, jaz ne morem biti diamant, če nimam v strukturi, če nisem 2 ljudem pomagal, da sta emeralda. In vi ne morete biti rubi, če niste 2 ljudem pomagali, da se to pazi. Se pravi, zaradi tega se mi zdi to ena krasna zamisel, sploh v tem času, ko smo tako zelo odtujeni, da sodelujemo, da si pomagamo, delamo kot en velik tim. Ok, to so te materialne nagrade. Ne vem, če je tle še kakšna navedena, sem to ostalo prihranil za kdaj drugič. Več, ko se učimo, več zaslužimo. Jasno, kot sem rekel, sicer posel zelo enostaven. Če niste tega še nikoli počeli, nič se ne sekirati, nič razmišljati, a sem jaz zdaj te prav, ali nisem te prav. Mi vedno predlagamo ljudem, ki se pridružijo, dajte sami sebi čas, vzemite si 90 dni in se naučite tisto, kar je potrebno, ker res ni še zakompliciranega, pa še pomoč imate predvsem ljudi, ki so vas povabili in navsezadnje tudi core tima, ki vidite, da je tukaj gor označen, to so ti ljudje v Sloveniji, ki so najbolj zavezani rasti skupnosti v Sloveniji in globalno. Začel sem s Chris Ressom, zdaj bom tudi končal. Kot sem rekel, jaz sem se pač v življenju naučil denar zaslužiti na mnogo različnih načinov. Do tega, do česa sem prišel zadnje leta, da želim, ko služim denar, to početi na tak način, da naredim tudi nekaj dobrega za širšo skupnost. Se pravi, to je ena misel, s katero bom zaključil od Chrisa Ressa, da skupaj lahko naredimo spremembo, skupaj lahko naredite spremembo v svojem osebnem življenju, lahko je to dodatni zaslužek, lahko je to vaša kariera in skupaj lahko naredimo ali pa damo en prispevek k temu, da smo prispevek k temu ponorenemu svetu, ki smo v temu trenutku priča. Tako da želim vam v življenju dobrih odločitev, če poslušate ta posnetek, se obrnite na človeka, ki vam je dal tale posnetek in ga prosite, da bi se radi še pogovorili, tisto, kar se morate pogovoriti za vašo odločitev. Vse dobro in lahko noč. Hvala, Roman, za odlično prezentacijo. Super je bila, razumljiva, tako da, če ne bi bil že opisan, bi se sigurno še enkrat opisal.
Hvala lepa. Lahko noč vsem. Lahko noč.